Čau! Dobrodošli ljudje, lačni pristne hrane in žejni dobre muske. Pozdravljeni v Music Cuisine, pristni glasbeni kuhari z mano, Markom Miladinovičem, kjer si za pristno kuhanje in zabavo vzamemo čas. Zato, če ti bo med musko ostajal čas, pusti hrano pri miru in malo zapleši. Če pa se ti mudi, v opisu videa najdeš celoten recept. Danes vas bom popeljal v čudovito pozno jutro s čisto pravo italijansko klasiko, frittato. Frittata sonata v jutranjem molu. Kaj rabiš? Pravzaprav edine zares nujne sestavine italijanske frittate so jajca, mozzarella in parmezan. Ostalo je prepuščeno kuharju oziroma temu, kar je pač ostalo v hladilniku. Jaz bom recimo delal frittato za 4 ljudi, ti pa količine pač prilagodi temu primeru. Ok, greva na brat sestavine. Od zelenjave priporočam recimo čebulo, por, bučke, gobice, artičovke, šparglje, paradižnik, kar pač imate. Za mesni kik pa posezi po kakšnih svežih ali suhih mesninah, recimo klobasice, slanimica, pršutek, salama ali kaj podobnega. Seveda, ne pozabi na začimbe in zelišča. Poleg soli in popra priporočam še semena koromača, svež petršilj, baziliko in podobno. Si za? Ok, od plešva do hladilnika z naslednjim komadom. A ja, še neki. Najboljš, da kar takoj vklopiva pečico na 220 stopinj, da kasneje ne bova pozabila. Gremo, akcija!